Ne, da bom jaz pokazala eno kremo ali pa en dober, ne vem, šampon ali pa nekaj. O, kako sem se zmotila. Ko ti pokažeš stvar, ki je luškana ali pa uporabna na otroškem področju. Fertika, ne? Fertik. Še enkrat pošli, kaj je bilo že tisto, pozdravila sem si iskreni šotat. Pač tega je ja. Tako da bi rekla, da je več mamic. Lea Filipovič oziroma Lepa Afna je ime, ki je poznano vsem, ki so kakorkoli povezani z Facebookom, Instagramom ali pa YouTubeom. Je podjetnica, je modna navdušenka, je lepotna navdušenka, je kreatorka ličil, vplivnica in ponovno tudi mamica. Je vzornica številnim mladim puncam in tudi ženskam. Svojo navdih in zavetje pa najde v svoji družini, s katero tudi poslovno sodeluje. In danes bi rada z njo govorila o vseh teh vlogah in odnosih in te bi jo kar lepo pozdravila. Lea, dobrodošla. Hvala za povabilo in se veselim tega pogovora. Pa bom mi začela kar z vprašanjem, da malo prebiva, da ne gre takoj na direktno na tista težka vprašanja. A, je to težko vprašanje? Ja, lej, ne vem, nekaj malo fajnega pripravljenega zate. Me zanima, danes imamo ide čvek ob mači, pa me zanima, ko greš ti s prijateljicami na čvek, kaj si ponovno naročiš v kavarni, kaj je tisto? Moja večna pijača je kava z mlekom. Sam zato, ker se mi zdi, da kapučino pri nas je dostkrat tako, jaz rada pijem v Italiji kapučino, ampak italijanski kapučino je tak ulit mleka, ne? Ja, to pomeno še ni tisto gosto peno, pol pobil, ha, torej nimaš ja tiste goste pene. Ne maram, joj, sovražam to, tiste mehurčke zračne, ja, nič ne naredijo. Tako da pri nas je pa v bistvu ta, bom rekla, italijanski kapučino največji približek kava z mlekom. Kava z mlekom. Tako da ja, to jaz obožujem, pa vedno, če imajo kake ruličke. To še zdravo. Ja. No pa daj pa, zdaj ima začet, pa me zanima, pred enim letom si postala mamica. Kako te je to spremenilo? Če te je sploh? Ja, jaz mislim, da ženska, ki reče, da jo to ne spremeni, je, mislim, ne bom rekla nekaj narobe, ampak to dejansko pač se nek nov modul naloži, a ne, pač vate. Kako me je spremenil? Vse, na vseh področjih. Bom rekla, najprej so se sigurno prioritete spremenile, otrok postane številka ena, a ne, sebe daš na neko, pač ne vem, kjero mesto že, mogoče na drugo, velikrat, pa tudi na tretje, pol je kdaj tudi partner pred, a ne, ampak to zagotov. Čas, kako ga razporejaš, je veliko bolj, a ne, imaš tist, ko ona zaspi, je tvoj čas. Zdaj pa, kaj boš naredil? Zdaj moraš biti pa pameten, ne? Zdaj moraš pa zoptimizirati svoj čas. Tako da, jaz sem zelo rada hodila primer na nohte, a ne? Zdaj pa se vprašam, a bi rajš imela lepe nohte, ali bi se ulegla na kavč, spila eno kavico, ali pa prijateljico poklicala, ali pa konc koncev sem malo, ne vem, pospravila po stanovanju, ne? Kaj mi je zdaj takrat v tistem trenutku? Tako da sem celo za nekaj časa nehala hodati, no, na svoje nohte v salon, sem si jih sama malo poštimala, ja. Tako da to, kaj se še spremeni? No, če se malo pohecam, sigurno se spremeni, ne zapravljam več toliko zase, a ne? Ker naenkrat so razne spletne strani otroške narave v spredju, tako da en kup mojega budžeta, ki je prešel za obleke, pa tako zase, zdaj je to namenjen njej. Pa konc koncev playlista, kaj poslušamo, je čist druga, ali? Zdaj razen, ne vem, The Weeknd, pa Bruno Mars, pa Beyoncé so nekje pozabljeni in ja, zdaj poslušamo Račke in Romano Krajančan in tako. Mi smo na čukih. No, mi še pridemo verjetno tja. Tako da, ampak, a veš, na konc pod črto, I would not change it for a world. Tako, stara Leja je stara Leja, ful dobro, da se mi je vse to zgodil, pač, tudi ko rečem vam že to, dobro, da sva živela in potvala in si ful prvošla in bila zelo nekako self-orientated v smislu, kaj nama paše, a ne, in se pač dejansko nekako vse vrtilo okoli tebe, zdaj je pa pač vse okoli nje. In tako je prav in tako pač, ja, uživam. Ja, to obdobje življenja, ne? Ja, tako. Družina ti veliko pomeni, kar vidimo tudi čez tvojo komunikacijo na družabnih omrežjih in z mamo tudi skupaj delata. Pa me zanima, kako to vse poteka? Res me zanima ta dinamika, ker si ne predstavljam tega osebno.
kako poteka? Poteka tako, da sva si zelo podobni, pa kakor sva si podobni, sva si v ključnih trenutkih tudi zelo lahko kontrastni. Nekako jaz bi rekla, da v vrednotah sva isti, potem v načinu neke, a zdaj to generacijsko drugačno razmišljanje ali kakorkoli, pa znava, kdaj tudi se sporečiti ali pa imeti različna mnenja in tako. Moja mami je zelo tako naravnana, da še ta, bom reka, stara šola, a ne, da delo je samo tisto, kar se takoj vidi in je treba delati trdno in za njo dan, ko ni naročila ali pa ko ni tako, bom rekla, cel dan nekak zapolnen z nečim, se kar ustrašne. Uh-huh. Ja, kaj pa zdaj, kaj pa, ne, kaj pa to zdaj pomeni? Pa se rečem, pa dobro, pa a ni fajn, da si lahko vzameš, pa ne vem, pa pet ven, ne, pa pet s prijateljico, ne vem, v hribe, pa ta dan, kaj sem, pet na masažo. Ni vse sam to trdo delo, a ne, tako jih probam. Sej je zdaj že kar dojela, ampak to. Drugače pa, no, overall bi pa rekla, da imaš v bistvu konstantno zaveznika, a ne, če si predstavljaš, da imaš v podjetju nekoga, s katerim zelo tesno sodeluješ, pa bi jaz skoraj si upala trditi, da vsem mu ne poveš kar vsega, ne? Pa da kaj obdržiš pa tudi zase. Tukaj pa res lahko preigraš vse neke, pa to se mi je zgodil, pa pogledaj ta člen pogodbe, a se ti zdi tukaj kakšen, tako, yeah. Zelo zaupaš, ker je to mama, mama, a ne? Okay. In veš, da bo ostal pri njej. Yeah. Tako da to se mi zdi zelo tako. Pa ima tako pol kako to mejo med, a veš, zasebnim in poslovnim, a to kaj ločuje, da je to pač se skup ena celota. Vi hotela reči, da jo mava, ampak to tako pomeni. Veš, da je pridna kavo, da se zmenva za biznis in pol pride na kavo in sploh odkar imam zdaj hčerkico, je najprej pol ure igre, pa je, pol... Je prvo babica, potem pa jaz sodelavka. Tako da je vse en tak preplet, kar verjetno ni vedno, bi rekla, fajn, ampak je pa, je pa naše, je pa to pač nekaj, kar nam ustreza in je tako čisto lušten. Pa skupaj ste zdali tudi knjigo, kuharsko, pa me zanima, kako je to potekalo, to skupno delo, pa kaj je to pomenilo za vajen odnos? Ja, najina kuharca v bistvu je tako, kot večino mojih nekih teh poslovnih izdelkov, idej, bila zelo spontana. Moja mami res dobro kuha. Ko rečem, mami dobro kuha, verjetno vsaka mama dobro kuha, ker je to nek ta... Pa ati, pa mami, ki je druga dela, ampak pri nas res mama in rada kuha. Ne? Mm-hmm. Tako, nje je to v bistvu kot en hobi, ki jo sprosti. Tako da, ne vem, verjetno sva v enem trenutku, ki je kaj dobrega spekla in sem se rekla, oj, mami, ti to toliko dobro... Kaj, če bi mi dve neki, ne? In ta neki je pol se pač porodila ideja o kuharci in sem danes iskreno tako, to je pač en lepših izdelkov, tudi tako feedbacki, ki jih dobivamo od pač ljudi. Dejansko je tako neki, kar ima vsak lahko, ne glede na leta, doma in neki speče, neki skuha, se mi zdi, da čez hrano se tudi ta povezanost z družino še krepi, neki dobrega poješ, a je to zdaj z družbo svojo, prijatelji, kakorkoli. In je ena taka lepa moja dediščina njena, ne, srečam, to mi bo tako ostal, pač to so njeni recepti, tako. Pa imate v planu še kako? Ja, da se ne zdaj prehiter ali pa kaj, ne bom rekla ja, ne, da se me naopol za rokav cukaj. Nikoli veš, ne? Moja mami sicer je zdaj, mava pa predvsem iz te kuharce, ne, lika zaradi tega, ker so ljudje tako dobro jo sprejeli in tako pozitivni, nekako so bili res nazaj feedbacki, so prišli do tega, da mogoče pa še kaj, a ne, ne, dobro, kuharca dve je še najmanj, ne, neki novi recepti, ampak tako, da res mogoče tukaj je še neka, bom rekla, priložnost ustvarjanja naprej, ker očitno Slovenci, Slovenke rade kuhajo, radi dobro jemo Slovenci, ne, tako da zakaj pa ne ostati še malo v hrani. Ja, pa me zanima, kaj pa, imamo ta res ful tak lep odnos, da se hitro to vidi, da ste povezani, kaj pa od tega vajnega odnosa bi želela pol prenesti naprej na svojo hčerkico?
No, hrana je sigurno ena, mislim, ni najpomembnejša, ampak je ena taka stvar, jaz recimo tudi pri Italijanih vidim, ko mi gremo na kak dopust, pa tako ne. Tudi zdaj nazadnje smo ostali v en, smo stanovali v enem hotelu, v lasti družine in to, ko si ob 12. pol enih šel tam čez teraso, oni so dejansko cela družina, to je bil september, sreda, torej noben praznik, nič posebenega, so oni so sedeli, tete, dedek, star čez 90 let, sin, se pravi oče, mama, to je bila velika lesena miza in oni tam so jedli skupi. In iz unih sklet in si en malo čez druzga in valjda so pač klepetali, čvekali in jaz sam ta prizor, jaz, ko se ga spomnim, jaz se naježam. Men pač je nekako tako, da se ne samo ob teh velikih praznikih, a ne, zdaj se pa lepo, ne vem, mizo pripravi, pa dejmo se združiti, pa dobiti, pa tako. Jaz želim, da pač imamo nekako ta ritual, da vsak dan saj en obrok pojemo skupi, da se pač nekako čas ustavi, da je to trenutek za nas in tako. Tako da sigurno to, to je pač moja mami od nekdaj nekako to počela. Potem pa, nač, konc koncev bi rekla, moja mami je fenomenalna, kar se tiče brezpogojne ljubezni, a ne? Ti si lahko še tako, pa da se razume ta brezpogojna ljubezen, ne zdaj izkoriščanje pa okolj prenašanje pa tako, ampak da ne glede na to, kljub temu, da sem jaz hotela biti igravka, v svojih, bom rekla, ne vem, mladostnih letih, a ne? Pa se ona ni strinjala s tem, pa tudi, ko sem začela YouTube, se tudi ni strinjala, ne, kaj sem že snemala, kaj bojo rekli, pa tako. Nikoli me ni bremzala, nikoli ni rekla, ne smeš, nikoli ni rekla, ne. V bistvu, ko sem šla na sprejemce na GRFT, je bila v prvi bojni liniji, navijala za me, me gledala, ko sem se pripravljala na sprejemne, ne. In takoj, ko sem šla poklicati tja, je bila zraven in se tresla in držala pesti. Tako da ta support, ta nekak bi želela tako, da ga ima tudi moja hčerka, no, od naju, obeh zanžetom. Yeah. Se v bistvu tudi na naslednje vprašanje se malo navezuje na to, ne? Kako v bistvu se ti zdi pomembna podpora in razumevanje družine pri tem, kar počneš? Si že v bistvu nekako povedala, da je to zelo, zelo pomembna stvar, pa da želiš prinesti tudi na hčerko. Pa kak je pa mogoče s partnerjem še to razumevanje in ta odnos zdaj, ko je, so se toliko sprememb naredilo v zadnjem letu? Ja, siguran je vse drugač. Vse je drugač. Manj časa je, pač ne bom lagala. Ampak jaz mislim, da je to spet samo obdobje, ne? Da pol otroc sen, ko bo šla v vrtec, pa tako, bo spet mal drugač in lažje ali kakorkoli. Drugaca pa oba zanžetom nekako, ne vem, dost povezana pri nekem pogledu, kako vzgajati in to. In se oba strinjava, no, da otrok je, zdaj če tako probam najdeti neko primerjavo, ne, tako, kaj je ena rožica. Roža potrebuje vodo, pa sonce. A ne. In zdaj, če bi to prenesel na otroka, da cveti otrok, da raste, rabi v bistvu ljubezen, tako v prvi vrsti. In mislim, da jo bom imela, že zdaj jo ima, ja. In pa konc koncev v drugi vrsti pa tako bi si želela, da je naš dom neka varnost zanjo in da se počuti tako sprejeto in da ve, da ne glede na to, kaj zunanji svet bo prinesel, da v bistvu naš svet je tak, ki se lahko odpre, pove, tudi, ki bo naredila kakšno traparijo, pač da smo ekipa, ne. Ja, yeah. Kako pa najraje preživljate čas skupaj, vi trije? Ja, zdaj je eno leto, tako da zdaj je najbolj aktualno, da gremo ven štet kuške in ptičke in ona pokaže vse, kar vidi in potem pač jih štejemo skupaj in smo navdušeni skupaj, nobeni ne ujde in tako. To je zdaj nekak number one aktivnost, sprehod. Ja. Drugač pa nač, ful vse rada pomaga in v kuhni, smo ji kupili ta pomagavček, tako da je že to in zdaj ona meša jajčka in razbije že jajčok, ne? Razbije. Ja, vemo, kak ja. Umaže cel pult, pa sebe, pa mene, pa tako, ampak ja, zelo je tako radovedna in kar kol počnemo, je, se imamo lušta, no. Tudi, če smo sam doma, pa jo skušaš v bistvu pol vse te tvoje aktivnosti zdravno vključevati, a ne?
Ja, definitivno. Sej tudi ne gre drugače. Ja, sej bi hotela reči ne, ampak veš, tudi, če se grem sam lišpat, je takoj mi za petami in rokice gor in kaj mama dela. Vse, vse je tako zanimiv. Ja. Probam, to pa res se držim, probam pa takrat, ko je budna in ko mava ta najin čas, da telefon dam stran, da me ne vidi, torej, ko se snemam, ko se slikam, pa ne zato, ko bi se jaz sramvala tega, ampak enostavno zaradi tega, ker telefon jaz vidim, koliko jo tudi zanima. Ja, ful, in koliko je to nek tak, a ne, od vseh igrač, ki jih ima rada, ampak ko je telefon tam, ona ve, da zdaj to je ful dober. In takrat je, tukaj je pa stroga meja, ne, tako da ga res umikam. Vse, kar skupaj mogoče narediva, je, da pokličeva babi in to je to. Ja, se to je kar pomembno. To, ki jih pretegne ta ekran Ful. In to in pokor ne enega zna oni to vse drsati po njem in opa, tako, kar se hočeš, kakor umikaš se, ne moreš pa... Ja, pač, sigura, ne moreš zdaj preprečati, ampak tako se mi zdi, da je nekak naša naloga, da, mislim, da probaš to odlagati, kakor pač časa. Kakor se da. Tako. Zdaj pa z njo si šla tudi, ko je šla čisto mala, v bistvu na letalo in se mi zdi, da to je kar tak izziv večine mamic, kako se pripraviti na to, a spoh iti ali ne iti, a te je bilo kaj strah, kako si se ti tega lotila? Mamice, pejte na letalo, naredite to zase, ker pol, ko prideš tja in ko se aklimatiziraš, je vse ves tist stres pa tiste skrbi presežam na pozabljene, presežam in si tako korata, si tako ponosna, da ti je uspel, da si upu in mislim, super je. Strah, sigurno je strah, zaradi tega, ker zdaj nisi več sam ti, ker jaz sem bila prej z Lotko, ne, dejmo iti, dejmo biti spontani, seveda, ko pride otrok, rabaš malo to spremeniti, ampak da se, kljub temu, da pač, ja, te skrbi, kaj pa če zboli, kaj pa zdaj, ne vem, a sem jaz egoističen, pa svoje potrebe naprej, ja, bod malo egoistična, dej svoje potrebe naprej za une super počitance z družino, ker bo krasno. In premakan pač tist začeten, ne, vedno na začetku je tako, pa sploh pred novimi stvarmi je tako, ne, kako bo zdaj, a bo spala, a bo kričala, a bo jokala na letalu, kaj če bo jo všeska, sto enih skrbi. Obljubam, da se skor nič od tega ne bo zgodilo, da boš res, mislim, sfolgala in ko boš sfolgala še enkrat, boš tako ponosna in to je to, na koncu tehta. Zdaj pa malo zanima, če ima čisto nazaj, še predno si rodila, me zanima, kako si se pripravljala na to materinsko vlogo? A si ima kakaj priprave, ali je to šlo zelo spontano, go with the flow, kako je to pa tekalo? Ja, moja mami je v bistvu, moj porod, ne, je bil konstantno tako prepleten s tem, kako je imela moja mama težek porod z mano. In ta strah je bil ful prisoten, ne, tako, kaj pa zdaj, pa ta, tak, itak te je strah bolečine, pa spet se podajaš v neznano, pa to kenik zgodb, ker to porod je pa res, ne, kakor je žensk, tako imaš tudi različnih porodov in nekak pripraviti zdaj čist nanga, kako se pripraviti na neki, ko ne veš, kaj točno to je, ne. Ampak bom rekla, da vsem, bolj, ko sem se približvala mogoče zadnjemu tromesečju, bolj sem bila nekako sproščena in pa tako, bom rekla, ne bom rekla zdaj veselila, ampak na nek način tudi veselila tega, ker sem vedela, da porod pomeni, da jo grem iskat, da grem po njo, da ne bomo več jaz pa že, da ne bova več jaz pa že, ampak bomo mi. In s to idejo pol na konca, ne, s to sem si pregovarjala. In to je postopoma, bom rekla, ne bom, mislim, lagala bi, če bi rekla, da je spodrinil strah, ampak ta strah nekak rata pol obvladljiv, zaradi tega, ker je to veselje, pa ta radost nekak v ospredju, a ne, da pač po hčerko grem. Priprave so bile, bom rekla tako, mene je zelo bolel hrbet, pol, ko sem imela že zelo tak trebuh in ja, na koncu, tako da so bile obvezne te raztezne vaje dvakrat na dan in sem se tudi ful dobro počutila pol, nekaj kar padeš v to rutino, tako da to je bilo zjutraj pa zvečer neka moja rutina. Pa zelo sem vesela, da sem v bistvu vzela online kurs, kjer, ja,
te je vodila babica, kaj vse te čaka, ampak predvsem je bilo to bolj tako, ne toliko fizično, kaj te čaka, kot res ta priprava psihična, ne? Yeah. Kaj si lahko prigovarjaš, kaj, kako razmišljati in to razmišljanje se mi zdi, se veš, ne, se yeah. udara, zdaj, če potenciraš, joj, boli, bo bolel. Mm-hmm. Zdaj pa, če pa rečeš, joj, ja, boli, ampak jaz grem zdaj na kavo in bo ful fajn in sonček je od zuni. Yeah. Zelo ukaneš svoje mm-hmm. misli, ne. Se mi zdi bolj pomembna ta psihična priprava, kot kakršna koli druga. Ja, greš, ja, pa ful se da, res se ful da, ker se pravi, mene je bilo res strah. Jaz sem še tako, sem se hecala. Ne vem, ko sem bila stara, kaj jaz vem, 20 ali pa še prej, še mlajša. Jaz je takrat, ko bom pa šla roditi, bojo pa sigurno se nekaj spolnali in bojo pogruntali, da nič več ne obolel. Yeah. Pa so, že marsikaj so pogruntali, konc koncev je tudi surrogacy, ne, yeah. Nadomestna mama, kar sicer nikoli ne bi niti razmišljala o tem, ne. Se mi zdi vsem, da kaj nosiš svojega otroka, je to čist neki posebna izkušnja in je ne bi zamenjala za nič na svetu. Ampak... moram reči, da moj porod pol, tako sem zelo ponosna, no, kako sem se skupaj spurala, je bilo zelo okej, je bolel, ma obstajajo tudi stvari, ki jih lahko ne vzameš, tako da hvala Bogu, pač, da se lahko tega poslužujemo in na koncu še enkrat veš, kaj te čaka, veš, da je tam na koncu une vse bolečine in mučenja, res nekaj najlepšega na svetu. Najlepšega na svetu. Da se splača, ne? Absolutno. Ni bolj problema. Ja. Kaj pa z Anžetoma, sta se pred porodom veliko pogovarjala, kako bo ta pol stvari hendlala, kako bo ta vzgajala? Je bila to pogosta tema pri vama? Kako ste se pripravili na to? Ne. Anže je sploh tudi tak, pa jaz tudi mogoče tudi zaradi njega zdaj, sem kar se navzela te neke miselnosti go with the flow. Zelo živiva nekako v trenutku in Anže ima to tendenco, da zelo proba začutati stvar in se vodi, v bistvu gre po nekaj te svoje intuiciji, občutku, kar je za moškega se mi zdi tako pohvalno. Ne stresira se tako nekaj glede prihodnosti, pa ni tist nek nevrotik, joj, pa tola gre narobe, pa tola gre narobe. Tako da je zelo tak kalma, ker mislim, da tudi ja, se ga začutne, ko ga pač še pokažem. Drugač pa, ja, jaz sem pa tudi kar nekako tako, nisem razmišljala zdaj, joj, kaj pa, ka bo vrtec, kaj pa, ka bo šola. To zdaj v bistvu razmišljam, no, kaj jo imam. Yeah. Sem bolj pozorna ratala na svet, okoli sebe, pa na te sistemske, a ne, joj, ka gre v šolo, joj, zakaj je naš šolski sistem tako dolgočasen, pa pustno, verjetno je tudi, so dobre stvari, sigurno so, pa učitelji so fantastični nekateri, ne, so res mentori v pravem pomenu. Tudi jaz sem bila tako učiteljca v osnovni šoli. Ne bom nikoli pozabila in bom večno hvaležna za to, bom rekla, podporo, ki je videla v meni, da ta... kaj so moji interesi in jih je spodbujala zelo, ne? Pa pej na radio, pa dej boš ti to prebrala, pa boš tle nastopala, pa tako. Ampak, no, zdaj sem pač mal se usedla na to šolo, ampak ja, zakaj je res šola tako, bom rekla, zakaj se učimo še vedno po nekem kurikulumu, ki je zelo za cajtom, ne? In to bi hotel kar nekako kot starši, oj, pa dejmo malo zmasirati ga, pa dejmo malo drugače, dejmo mogoče se zgledovati po severnjakih, pa kamarske tudi prebereš, pa donske internet vidiš, kako drugi, a ne? Ja. Se neke spremembe se dogajajo, ja, sem par prijateljic, učiteljic, se, ampak gre to zelo počasi. Velike stvari tako grejo počasi. Ja, velike stvari grejo počasi. No, že to, da se dogaja, je ful super, ne slišati. Ja, pa se kar dogaja, da se spreminjajo stvari, ampak ja. Ful dober, sem vesela. Kako pa zdaj, ko imaš družino, handlaš to podjetniško, družinsko življenje, usklajuješ ta dva pola? Težko. Težko. Ja, jaz sem res mama, tako bom rekla, zdaj to pač eno leto, jaz tako čutam, vsaka mama nekaj drugač mogoče, ampak jaz sem res rada z njo. Ona je pač moj fokus in neizmerno uživam v tem. Ne bom zdaj reka, da so sam rožce pa ptički pa tako, ampak moj otrok ni zahteven otrok, no, v tem kontekstu in nekak občutek mi prigovarja, vzemi si čas. Ne rabaš zdaj hitet. In ker je to tako močno v meni, ta glas, ne, ta občutek, res ne hitim. Tako da
posel, bom rekla, je sigurno zdaj na drugem tiru. Ja, a je to prav? Zame je tako prav. A mi bo kaj ušlo, če mi bo verjetno, mislim, ni namenjen zame ali pa, ne vem, bo že kaj drugega novega prišlo. Tako nisem obremenjena s tem, no, da karkoli zamujam. Ja. Če bi bila, bi verjetno dala gas na posel, ne? Bi dala spet več fokusa tja. Vsem sem si rekla, pač na porodniškem dopustu si, z namenom je to tako, ne? Tako, malo sem se mogla tudi sprogramirati, da ni slabe vesti bilo, ker sigurno je bila, ne? Je bila slaba vest. Joj, zdaj pa ne vem, toliko manj energije, toliko manj fokusa, toliko manj časa si zdaj tam, ne? Pa njihova, pa ne vem, maili čakajo, pa tako. Ampak jaz mislim, ali pa bom rekla, sem hvaležna, da večina naročnikov razume, šteka. Tist, kar je pa, ne vem, neki na hitr je treba, pa zdaj, pa takoj, pač ja, pa tukaj pa odpadam, ker na hitr pa jaz zdaj pač nimam tega privilegija, no, da... Se to je fajn, da si se pač to na tak način odločila, pa da veš, ko bo se mi zdi problem takrat, ne veš, kaj bi, a ne? In potem skozi sem pa tja. Se, ko enkrat pač to spremeš, pa imaš tisto fokus, ja, pa da imaš tiste prioritete prav postavljen, to se mi zdi, a ne? Ja, pa tudi zelo... Zelo mi sem rečem. Ja, zavedanje, da pri otroku se mi zdi, da so res ta obdobja in zdaj še nekaj časa bo moja, ne? Mm-hmm. Moja, vedno, cel življenje upa, da bo moja, pa verjetno, ne, tako, mislim, bo, ampak... Tok mejihna, pa tok, tako bom rekla, nekak ranljiva, nebogljena, pa če zdaj. In potem jo daš v vrtec in kaj, jo greš iskat ob štirih, a ne? In tudi ona ima pa že neke druge interese, prijatelje. Ja, in tako je prav in najbolj super in hvala Bogu, ampak zdaj je pa res ta čas najin, a ne? Tako da, pa spet, tako jaz čutam, če kaka mama drugač, pa in je pa to najbolj prav, poslušat, no, poslušat. Sam sebe, a ne, da se zaznaš. Ne sem glede otrok, glede res, če bi se ljudje bolj poslušali, bolj bili v stiku s tem, da sam zastaviš si vprašanje, kaj si jaz želim? A je to nekaj, kar si jaz želim? A je to nekaj tisto, nek prešer, kar iz okolice? A ne? Pogosto. Ja, in zdaj si sam odgovor. In zdaj, velik, tudi da se razumemo, enkrat mi je ful dobro rekla ena kolegica, ne? Vsak komplicira toliko, kot lahko. Amen. Zdaj. Če ti nimaš druge izbire, seveda boš drugač ravnova, ne? Tako da jaz imam pač tako možnost, da delam od doma, da na tak način funkcioniramo, ne? In sem si to pač vzela. Pa še fajne, da imaš podporo, ali ne, spol strani družine. Ja, mamo imaš, pa je ful se lažje, se tudi vidim. Tako je, ko sem bila v porodniški, ekipo tako fajno, slaka, bila res isto brez skrbi in jo se nekako teklo in to je res bilo... A ni to res luksus? Luksus je, prav luksus je, ja. Meni luksus danes ni več, ne vem, neka huda torbica ali pa kaj jaz vem... Ja, nekaj materialnega. Nič, kar se kupi pravzaprav, razen počitance, bom rekla. Ne? Počitance so še vedno zame, res velik luksuz in tako. Ampak drugače pa res to, da imamo support, da imaš, da imaš partnerja, ki v bistvu se nasloneš nanga, ki sta ekipa, nekak skupi plujeta v isto smer. To je največji luksuz. Ta podporni sistem okoli sebe, da je dober, to je ful velik pomeni. Ful. Svobodna volja, to. Ti si se odločila, da svoje hčerke ne boš izpostavljala, njega imena nisi povedala, pa me zanima, zakaj si se odločila za to pot, za enkrat? No, to pa sva se pogovarjala z Anžetom. To sva se pa veliko pogovarjala in oba sva bila tako zelo do v bistvu poroda, bova videla, v kjero smer, a jo sploh bova kej, a je ne bova nič, a jo bova, ne vem, mal, koliko bo zdaj ta intenzivnost nje. Na mojem Instagramu in kanalih ostalih YouTube-u. V trenutku, ko sem rodila, pač so neka ne. Okay. Ne. Močan feeling, zaščita, nekak spet te neke, kaj jaz vem, obe mislim, da veva, ko sva v tem internetnem svetu, a ne, koliko hiter se vse dogaja, s kakšno intenzivnostjo, nekaj še, kar smo rekli 3 leta nazaj, pa je prišel TikTok, pa zdaj vidiš, ne, pa je spet vse čisto novo, pa postavil na glavo. Kje zdaj tukaj to zamejiti, kontrolirati?
nekaj, ki je tako tak res aparat, ki tako postrka nas odrasle, a ne? Oni pa so ranljivi, oni pa ne razumejo, njim je to zabava, seveda, ne? Njim je to wow, wow, wow. In itak bo, slej ko prej, ampak nek ta pritisk dati na njo, da je pač zdaj moja hčerka in da vsi vejo, da je moja hčerka in kako moja hčerka zgleda in kaj, on, kaj ona počne in da se razumemo. Meni je moja hčerka najlepša na svetu in jaz bi jo z veseljem, jaz sem ponosna mami, jaz bi pokazala jo, jaz imam ta vzgib, poglejte, kaj ona, ne vem, zdaj počne in tako, ampak je močnejši vzgib ta, da tega ne naredim. Okay. A ne? Da nekak je to moja pot, to ni njena pot, kaj bo ona počela, jaz ne vem. In konc koncev, če sem tako zdravo razumsko, si v enem trenutku sem si zastavila vprašanje, a bi jaz hotla, da nekdo, neki, pa pustimo internet, ampak da naredi neki nekdo vezano z mano, vezano z mojim, z mojo pojavnostjo, karkol, brez da imam jaz kontrolo. A bi jaz hotla, pa se zdaj vrnem nazaj, da Anže, ne vem, jaz v Italiji uživam, guštam, jem in zdaj Anže to se zdim fuluškana, in me slika in me zdaj nekam da, ne, pokaže, ne vem, ali pa pošle sam prijatelju. Yeah. Rada imam to kontrolo okay. o sebi in rada potem vidim tudi, da pač za njo nekaka ne ta zaščita, kakor le toliko časa, kot jo bom lahko zaščitila, yeah. pred tem, da jo ščitam. In še to, ne, sva tudi pol do tega prišla, da... Mislim, kaj prihodnost prinaša, noben ne ve, ampak nekak ta mnenja, ne, ka internet je, se veva, tudi so pozitivne zgodbe, pa je tudi zelo velik negativnih. Ne. In to, da ljudem daš neko moč v smislu, da komentirajo, da tvoj otrok rata zabava, da v bistvu, tudi če si samo nekdo prepošle, lej, ne vem, lej kako... Ne vem, kaj ne rečem. Lej všesa. Ja. Ne? Lej kaka velika všesama. Mm. Ne? A res hočeš to energijo? Jaz sem rekla ja. Ne. Ja. In iz tega potem je bilo res, poleg tega mojega občutka, je bilo več nekih teh zgovornih, bom rekla, elementov, ki so na koncu pretehtali in sem rekla ne, ni šans. Moj otrok ne bo fokus nobenih grup, četov, TikTokov, člankov, medijev in tako naprej. In pač tega se drživa, a je prav ali ni prav, za naju je spet prav. Tako da je prav. Vsak se sam odloči. Ja, drugače pa da se razumemo tukaj, no, pod črto, da pa to dam. Mislim, da vsak starš izhaja iz tega, da naredi najboljše odločitve zase, za svojo družino, kar zna z kapaciteto, bom rekla, pametjo, ki jo ima in to je edin prav, ne? Če nekdo čuti drugač, če vidi, da je pa neki fajn, pa tako, go. A ne? Jaz res tukaj nočem obsojati, jaz govorim mojo zgodbo, moje občutke in temu sem zvesta. Cool. Tako, hvala, ki ja. Se tako iskrena, da se tako povedala, se ja. Mi zdi fajn, da se o tem govori. Kak se pa tvoj pristop do družabnih omrežjih spremenil, odkar si postala mama? A kaj je mogoče drugač gledaš na stvari, ki se tam pojavljajo? A ti mogoče kaj drugače zaradi tega komuniciraš, a je tu kakaj spremljala, mogoče malo spremlja stvari, sem kakaj spremembe. To, kar spremljam, tako, Instagram je še vedno omrežje, ki zelo lahko ti se odločiš, kaj želiš gledati. Ne? In recimo mi prijateljica reče na kavi, joj, pa sam to mi še meče. Ne? Ni res. Tukaj 80% vsebin bo še vedno, ali pa še celo malo več, bo to, kaj boš ti poklikal, koga boš ti sledil. Zdaj, če boš poklikal nekoga, ki se ukvarja športom, ki bo, ne vem, nek zdrav življenjski stil, slog, vodo, kakorkol, ti bo to pretežno metal. Seveda bojo mis reklame, pa kakšen tako random, a ne? Ampak večinoma boš imel tega. TikTok je pa nekaj, kar se jaz izogibam, kar se mi zdi, da... Torej ga sploh nimaš. Ne, sem proti. Mislim tudi, da bi mogel na TikToku spremeniti politiko in bi se mogel prijaviti vsak z osebnim dokumentom, torej ime, priimek, daš sliko, potem pa pet komentirati. Ker komentari, ki jih jaz grem, mislim, sem vem, da tam so, so žaljivi, so negativni,
so tipa ubise, grda si, gadna si. TikTok je zame pač smrt za mlade, odrasle in vse. In pač jaz, kot to, bom rekla, to je moj glas, ne vem, neke vesti, da pač ga ne uporabljam. Ja, da to... In ne delam vsebin, tudi ko mi naročnik, da se razumemo, jaz imam na vsak tretji poslan deal, pošli ponudbo za TikTok. Se pravi, zgubljam finančno velik delež. Ja. Ampak sem ga pripravljena. TikTok ne. Ok. Kako bi rekla, se zdaj z leti spremenila tvoja publika, tvoji poslušalci, gledalci, gledala, da si postala mama, da so se vidi mogoče malo drugačne, opažaš, da je moč ta starost, ki te spremlja, zdaj malo višja, kot pa, ne vem, sigurno. Pet let nazaj. Ja, sigurno dobim ful od mamic tako razne, joj, ne, ste luštni, pa hvala za idejo, pa tudi tako vidim, koliko v bistvu mamice imajo eno, bom rekla, kako se ne na pravi način izrazam. Mamice bi naredile vse za svoje otroke, a ne? Uh-huh. In ko je neki luštanga, ko je neki, kar jaz pokažem, se mi zdi, da sem mislila, da je lepotni segment taka je močen. Ne? Da, ko bom jaz pokazala eno kremo ali pa en dober, ne vem, šampon ali pa neki. O, kako sem se zmotila. Ko ti pokažeš stvar, ki je luškana ali pa uporabna na otroškem področju, fertik, a ne? Fertik. Še enkrat pošli, kaj je bilo že tisto, pozdravila sem si screenshotat. Pač tega je ja. Tako da bi rekla, da je več mamic. Še vedno je pa ja, se mi zdi, da moja ciljna publika od do, ne, so sigurno tudi najdejo fantje, moški, so starejši, so tinejdžeri, tako da imam kar malo morje. Zelo različen, ne. Ker konc koncev tudi nekako moje vsebine so tako zelo lifestyle, ne. Naše življenje, moje življenje in... Ko pripravljaš vsebine, razmišljaš o tem, da imaš toliko različno publiko? Veš? Ne razmišljam. Res. A je prav ali ne? Pojma nimam. Jaz probam ustvarjati to, kar je men, moja estetika, se pravi, kaj je men všeč, kaj nekako... ne vem, pokažem tisto, kar želim pokazati iz našega vsakdana, iz našega življenja. Tisto, kar pač nočem pokazati, ni gor, ne. Sigurno sem zdaj tudi količinsko zmanjšala, čisto izposledično iz te časovenga, ne, pač manj časa. Da bi pa prav bila pozorna, kaj dajem na način, da bo lajkano, da bo ne vem, večji rič ali kakorkoli, to pa jaz v bistvu Mislim, dam pa res roko v ogen. Od samega štarta ne delam. Aha. Zdaj, ali ker ni treba, sigurno sem naredila kdaj na YouTube, no, da ne rečem prehiter, kak trendovski video, ja. Ne, pokušanje hrane ali kakorkoli. Ampak no, tako, tisto, kar sem jaz želela, tako. Okay. Ja, zdaj ne pa za vsako ceno, nekaj, kar je bilo trend, pa hiter, peče ti tja, ne, še ti skoči tja, da skočiš na ta vlak, trenda, ja. Ne. Okay. Kaj pa si misliš o sodobnih lepotnih trendih, kot so, ne vem, botox, polila in druga kozmetični postopki, ko se mi zdi, da so... To so zdaj ta težka vprašanja. To so ta težka vprašanja, do katerih sem prišla, ampak se mi zdi, da je ful prav, da se o tem pogovarjamo, ker se mi zdi, da je to zdaj postalo na Instagramu že tak normalno. Ja. Ja, filtri, najprej so začeli filtri, katere sem tudi sama uporabljala, in se zelo hitro ujamaš v to, da si všeč s filtrom, ne? Kako si bolj zgledaš, a ne? Sploh ne rabeš paziti na make-up, sploh ne, a ne? Kar, da bi se naličiti, a ne? Koža je lepa, sijoča, ne? Kako je to fajn. Pol pa se je začel govoriti vedno bolj o tem, da to ni tako fajn na dolgi rok, ne? Da če že me podležemo temu v smislu, le kako sem lepa s filtrom, kaj to naredi potem mlajšim puncam, pa se razumemo, vsem ubežati ne moramo. A ne? Svet je, kakršen je. Vse ga mi sooblikujemo, ampak mi dostkrat, ne, sam pogledaš recimo na tekoči trak, ki zlagamo gor v trgovini. Ja, mi ne bi plastike. Ljubi bog. Vse kar plastiki. Si dala gor, je plastika. Vse.
ene stvari nika ni v plastiki. Torej, a ne, kako zdaj biti pameten, pa delati tako, da to, kar kao ne bi bilo v redu. Težko. Ampak ja, jaz sem se potem v enem trenutku odločila, da jaz filtrov več ne bom uporabljala. Zdaj spet je bil to nek, da rečem, neka moja odgovornost, ker vse je bilo toliko mladih punski, lepa afna, nek ideal. Ne? Še vedno sem rada lepa pred kamero, še vedno se rada potrudim in se uredim in dobro zgledam. Kje pa vidim problem raznih teh, ki si naštela, filerjev, kaj še? Botoks. Botoksov in tako. Zdaj me ful za jezik lečeš. Vidim problem, velik. Najprej, točka ena. Za žensko, ki je narejena ženska v redu. Ki razume, ki si gre popraviti eno stvar, ker je, ne vem, verjame, da bo to, da je to še una manjkajoča košček sestavljanke v njeni, ne? V redu. Za mlade, absolutno. Prepovedati in pa hudo kaznovati tistega, ki kakorkoli to dela malo takole, ne? Ker kje je največji problem? Jaz mislim, da tle, da skozi to ti gradiš samo zavest. A ne? Jaz sem pa zdaj, jaz si bom pa to naredila, jaz bom pa si naredila usta, pa si bom naredila še, ne vem, tlele si bom malo našpikala tole, potem sem zanj slišala tudi, da botoks je treba dosti hiter začeti uporabljati, zato da to se potem... Ja, baby botoks, to sem slišala. Ne, že kar pri 20-ih, zato da se potem postopoma to dodaja in tako, ker če pri 30-ih je že prepozen. Kaj? Crazy, ja. Prosim. Graditi samozavest na nekih drugih stvareh, a ne? Kako smo jo mi zgradili? Pojma nimam, mislim, pojma nimam, ampak sigurno ne, pa to reče lepa afna, paste. Lepa afna reče, ne graditi samozavest skozi vides. Zelo rada sem lepa, zelo rada grem v trgovino pofirpcat, pa si kaj lepega kupati. Zelo rada se sveniram in se boljš počutam, ko, torej, ko sem ženstvena, ko si nadanem nakit in tako naprej. Že danes sem si pozabila enuha, ko smo že bili prej. Se ne vidi. Ja, se ne vidi, ampak si me prej vprašala, kaj je drugač, ne? Odkar sem mama. Hitela sem in sem enega pozabila. Samo zavest je treba graditi na drugih stvarih. Videz pripomore, sigurno, k temu, da se dobro počutimo, da smo si všeč in tako naprej. Ampak dati fokus tudi na zdravju, na odnosih, da znamo biti sami sabo, da se znamo postaviti za sebe, da vemo, v čem smo dobri in delati na tem. Ne na tist, kaj pa zdaj, ne? Zdaj že malo tako moraliziram, pa tako, ampak iz tukaj v bistvu, a veš, kada bi hišo šel graditi na močvirju. Pusti hišo, ne? Vse se ti bo sesedal. Naredi si joške, če misliš, da je to tisto, kar teb še manjka. Pa da te bo pa to res uno, lej, ne? To mi bo pa dal tist neki, še tist, kar manjka. Sem še enkrat ponovila. Ampak da je pa to osnova in da tukaj štartamo in da razmišljamo samo o tem, nohti, frizura, filerji, še usta mi manjkajo, zdaj že čas spet za obrvi popraviti, aha, zdaj ne vem kaj še, spoh ne vem kaj še vse obstaja, ampak a ne, da si pa ujetnik tega in da samo to je tvoj fokus in želja po izboljšavi svoje lupine, ojoj, samo to ni v redu. Je pa ful lepo, ko je ženska, ko je delala na seb, ko še dela na seb, ker celo življenje delamo na seb. In da se razumemo, smo tudi od do, ne, imamo tudi pač dneve, ko smo nesigurne, vse, dneve, ko se ne počutimo, dneve, ko smo sitne, Anže mi reče, si tečna, ne? Si tako, si tečna danes. Ja, vse smo, ne? Take. Ampak, da si ti nekak, ne vem, v miru sam sabo, da si ti nekak ponosen, kdo si, kam greš, da nisi prodana duša, da ne upravljaš za hrbtom svojih prijateljev, pa vsega, kar se zgodi, jaz videla to, mislim, a je to res važen?
A je to res nekaj, ki hočemo našo energijo usmerjati v to? Kaj se je zgodil uni na Instagramu? Ne. Zato tudi jaz ne naslavljam nobenih dram po Instagramu, nisem del nobenih nekih, ne vem, teh tričtračev, ker enostavno niti ne živim tega in bi bila v bistvu kar zlagana, če bi to podpirala. Sam zaradi tega ja, ne bi doseg. Ne. Življenje je prelepo, a fokus je treba dati na druge stvari in enostavno tako. Tako si zdaj to lepo povedala, pa zaključila, da bomo, eno zadnjo vprašanje za konc, da to ostane čim bolj sveže. Da se usede. Ja, da se čim bolj usede. Kakšni so tvoji načrti za prihodnost, tako na osebni kot na profesionalni podjetniški ravni, me zanima za konc? Ja, načrtov ful vnaprej delati z eno letnico je smisla, težko. Ne? Ja, nima smisla. Imam začrtane recimo dve stvari za letos, ki bi jih želela na poslovni poti do konca speljati. In sicer se navezuje nekje zelo lepega z brendom Lala. Fizični produkt. Je fizični produkt in sem se odmaknila od kozmetike. To sem tudi enkrat napovedala, da Lala ne bo ne bojo šminkice in tako in ličanje, ampak bo v bistvu ženstveno. Okay, ne, tako. Ja, tako da to sem zdaj v tem nekako v dogovarjanju in tako. Z mami imava tudi eno idejo, katera je v bistvu lepa, predvsem spet podpisana z ljubeznijo in se mi zdi, da je sicer veliko dela, ampak bomo, mogoče ne letos, ampak bomo začeli letos in je v povezavi s hrano. Tako da, se mi je zdela, da moram. Ja, je v povezavi s hrano in tako, ampak je tudi v povezavi z nekim, bom rekla, predajanjem naprej nekega znanja in vrednot in da tudi malo se podružimo, da ni to sam nek končni produkt, pa ga kupaš pa tako. Da je nek preplet energij, da se tudi spoznamo. To in pa, kaj pa osebno? Osebno si pa želim biti sam čim bolj prisotna, pristna, da imam čim več dni, ki ni nič posebenega, ampak rečem na koncu, imam vse. To je pa res lep dan, ne? To je pa res lep dan. Pa tudi, če grem sam na sprehod, tam le štet ptičke pa kuške. Hvala ti za pogovor, za iskrenost, da si povedala stvari, tako misliš. Se mi zdi, da je to res pomembno v današnji svet. A sem bila preveč oštra? Ne, tako moraš biti. Dobre, v redu. Čau. Čau.